Popolnoma nov posnetek s telesne kamere iz preiskave smrti Hulka Hogana. Mislim, je on res tako star? Kaj se je v resnici zgodilo v urah pred smrtjo legende rokoborbe? Rekel je, da je 8 minut izvajal oživljanje. V redu. Ni izvajal oživljanja 8 minut. Zakaj to praviš? Ker ko sem začel z oživljanjem, sem jaz tisti, ki sem mu zlomil rebra. Zdaj nove trditve, nova vprašanja in posnetki telesne kamere, ki ponujajo podrobnejši vpogled v dogajanje. V vseh svojih 20 letih še nikoli nisem videla, da bi kdo umrl. Smo na primeru, ki ga predstavlja Law and Crime. Jaz sem Chris Stewart. Pravkar smo dobili v roke obsežno datoteko s posnetki telesne kamere iz preiskave smrti rokoborske legende Hulka Hogana. Mesece so se pojavljala vprašanja o nenadni smrti rokoborske ikone. Toda zdaj vas prvič popeljemo v samo preiskavo z urami na novo pridobljenih posnetkov policijske telesne kamere. Da vas seznanimo z dogajanjem, pojdimo nazaj na 24. julij 2025. Hulk Hogan, njegovo pravo ime je bilo Terry Bollea, prenehal je dihati v svojem domu v Clearwaterju na Floridi. Njegova žena, Sky Daly Hogan, skupaj z delovno terapevtko in pomočnico za nego na domu, naj bi izvajale oživljanje, dokler niso prispeli reševalci. In kljub njihovim prizadevanjem je Hulk Hogan, legendarni rokoborec, umrl. V naslednjih dneh so se začela širiti ugibanja. Ali so zapleti po nedavni operaciji vratu odigrali svojo vlogo? Kako lahko nekdo, ki se je zdel na poti okrevanja in v dobrem razpoloženju, nenadoma preneha dihati? Zdaj bomo razčlenili, kaj so preiskovalci dokumentirali, kaj so videli prvi posredovalci in kaj razkrivajo na novo objavljeni zapisi o zadnjih trenutkih Hulka Hogana. Začnimo na začetku. Ko je Hulk Hogan prenehal dihati, so preiskovalci izsledili negovalko na domu, ki je skrbela za Hogana, ko je domnevno doživel srčni zastoj. Tukaj je njen opis in časovni potek dogodkov. Imela sem ga od 7 do 7, torej od 7 zjutraj do 7 večer tisti dan. Prišla sem tja okoli 6:50. Ne morem se spomniti dekleta, ki sem jo zamenjala, ampak on je bil že zgoraj v kopalnici, sedel je na stolu in se pripravljal, da si umije zobe. Mislim, da je umrl v sredo, ali je bila sreda. Če je bila sreda, sem ga imela v ponedeljek. In bil je v redu. Mislim, bil je, se je počasi premikal, ampak ni bilo nič takega kot tisto, kar sem videla v sredo. Rekli so, da je bil v plenicah, ko sem prišla v sredo. Tako da ne vem, kaj se je zgodilo čez noč ali od ponedeljka do srede, ampak ko sem prišla v sredo, je bil že v plenicah, potem si je umil zobe, šla sva dol. Običajno ni zajtrkoval, zato je pojedel jogurt. Mislim, da mu je žena dala zdravila, njegova jutranja zdravila, in posebej smo ga v nastanjali. Verjetno mislim, da ob 9:45 delovna terapevtka je prišla, delovna terapija je prispela. Morali so naročiti nove stranične školjke, ker njegova moč očitno ni bila takšna, kot je običajno bila. Tako da, ker smo morali naročiti nove stranične školjke, sem to pokazala delovni terapevtki. Prišla je noter, dihal je. Dihal je, ko je prišla delovna terapevtka, dobesedno sem rekla, da je bila razdalja od tukaj do njenega avta približno enaka razdalji od dnevne sobe do njegove pisarne, kjer je bila spodaj kopalnica, ki jo je uporabljal. Spremljala sem delovno terapevtko do kopalnice, da si ogleda nove stranične školjke. Ko so prišli ven, je rekel: Terry, čez minuto bom prišel, da ti izmerim vitalne znake. Šel je tja in rekel: ne morem zaznati pulza. A moj ker je kurila, da to rekel. Ne. Ampak on je spal. On je spal, zato sem ga dala na stol, je zaspal. Tako je rekel, ne morem zaznati pulza na njegovem prstu. Tudi sama sem veliko delala na tem, zato sem rekla: včasih, če so mrzli, jih moraš podrgniti. In tako sva začeli drgniti roke, pa je rekel: še vedno ne morem dobiti utripa. Takrat smo jaz in Sky pristopili in Sky je rekla: on ne diha. Poklicali smo 911, položili smo ga na tla, delovna terapevtka nam je povedala, kako izvajati oživljanje, nato pa ga je oživljala, dokler niso prišli reševalci. To je kar kul. In potem, mislim, v resnici je bil že mrtev, ampak so vseeno nadaljevali z oživljanjem. Torej, zdravila, ki mu jih je dal Sky, a so to ista zdravila, ki jih jemlje vsak dan? Veš mogoče? Mislim, da je zjutraj vedno enako, ampak mislim, da ne jemlje vsega čez dan. Tako da mislim, da je imel jutranji odmerek, popoldanski in večerni odmerek, ker so ga prej po noči spremljali ob 7. In bila so določena zdravila, ki jih je imel okoli 11 ali 10, ker je po noči ostajal dlje po konci. Po noči se je večkrat zbujal. Tako da verjetno zaradi bolečine, ki jo je imel, ali zaradi operacije. Nismo šli v podrobnosti, ker sta ga na mojem delovnem mestu obravnavali kot zelo odmeven primer. Tako da smo izvedeli le najnujnejše o tem, kaj se z njim dogaja. Vsak dan je prihajala medicinska
medicinska sestra, ki je poznala podrobnosti. Naša naloga je bila v bistvu hranjenje, pomoč pri kopanju, torej običajne dnevne aktivnosti. Torej, ker rečeš aktivnosti vsakdanjega življenja, Je to ADL? torej, ker rečeš, mi misliš sebe in druge negovalce na domu. Ja, kot drugi, bilo je v bistvu 2 na dan, ker so delali 12-urne izmene. Torej, nekdo je bil tam od 7 zvečer do 7 zjutraj in nekdo drug od 7 zjutraj do 7 zvečer. Ali imate dostop do njegovih zdravstvenih kartotek, česa podobnega? Nismo imeli niti dostopa do njegovega pravega imena. Ko so nam ga prvič dali, je bil samo odmeven pionirski klient Clearwater. Nisem vedela, kdo je, dokler nisem prišla v službo in ga prvi dan zagledala na stolu. In vsak, ki ga pozna, ve za tisto pričesko s plešo. Zato sem si mislila, ali je to Hulk Hogan. In gospa je rekla, ja, so, niso, so. Vse so ohranili zelo diskretno, ker je verjetno zaradi slavnega statusa vse zelo diskretno, za koga delaš in vse ostalo. Tako da vsem, sploh ne vem, zakaj je na koncu zbolel, nikoli nam niso povedali, kaj se je zgodilo, samo to, da je pravkar prišel iz bolnišnice in je potreboval negovalce na domu. V redu. Torej, potem, ko se je to zgodilo, ste kaj napisali, naprimer, ali morate napisati poročilo o tem, kar ste videli? Kaj ste doživeli, nekaj takega? Poklicala sem v službo, rekla sem, da ga peljejo v bolnišnico in ona je rekla, v redu, ostati morate, dokler ga dejansko ne odpeljajo, ker tehnično gledano še vedno delate. Seveda. Eno od Sky sem peljala v bolnišnico. In poklicala sem v službo, rekla sem, da me je prosila za prevoz, peljala sem jo v bolnišnico in vprašali so me, kaj se je zgodilo. Ne vem, ali je moja služba zabeležila, to sem jim povedala. Ali jaz in delovna terapija, ampak nikoli nismo rabili ničesar napisati. Ali Je to? In to je normalno. Mislim, ali si kdaj imel meni se to še nikoli ni zgodilo, prav, vseh mojih 20 letih še nikoli nisem videla, da bi kdo umrl. pa, kako ti gre s tem? Mislim, bilo je noro, ja, ker ni šlo le za ubogo ženo, ampak se mi to še nikoli ni zgodilo, delala sem celo v bolnišnici, nikoli še nisem videla mrzlega pacienta. Vse to me je prestrašilo, bilo je res veliko. In potem grem ven in ulica je bila že polna ljudi. Bilo je preveč, vsega je bilo res preveč. Tako da, Tisto jutro, ko si prišla tja, je to govoril ali kaj podobnega? ja, bil je v redu, sedel je tam. In rekla sem mu, da si mora umiti zobe. Vedno sem mu govorila, da mora vsak dan poskusiti vse. Ne bomo samo sedeli na stolu. On je rekel, v redu, si umil zobe in rekel, sem pripravljen. Šla sva dol z dvigalom. Spravila sem ga noter, ker je imel tam spodaj majhen znak za enakost. Šla sva dol z dvigalom, ga namestila v naslanjač in to je bilo to. V redu, rekli ste, da je pravkar jedel jogurt. Ja, To je bilo v bistvu vse, kar je jedel zjutraj. samo jogurt. V redu. A se je pritoževal na kakšno bolečino ali kaj podobnega, več kot običajno? Tisti dan ne, ampak drugi dni se je pritoževal nad hrbtom. Tako da ne vem, če je bila poškodba povezana s hrbtom, ampak bom rekla, da ga je bolel hrbet. Ampak redko je bil buden. Vedno je rad spal čez dan, se pravijo, da je bil po noči veliko gor in dol, kar lahko potrdim, ker sem tudi sama delala nekaj nočnih izmen. In bilo je tako, da kadar mu ni bilo udobno, je želel vstati, iti dol po stopnicah, potem pa spet nazaj gor. Tako da je bilo povsem normalno, da je spal čez dan. V povprečju od 7 do 7 mislim, da je bil verjetno buden le 2 ali 3 ure v celoti 12-urni izmeni. In če je bil buden, je bil tako tih. Samo sedel je tam in gledal televizijo. Kolikrat njih je že si ga zdravil? Verjetno sem ga imela 5 ali 6 krat. Preostanek pogovora med domačo pomočnico in preiskovalci postane bolj kliničen, osredotočen na Hoganovo zdravstveno zgodovino in stroge protokole, ki jih mora upoštevati pri poročanju in vodenju evidenc. Toda to je le del zgodbe, saj se zdaj premaknemo na trenutke po klicu na številko 911, ko so se oskrbovalci umaknili in so na prizorišče prispeli reševalci. Se spomnite, zakaj ste bili napoteni na kraj dogodka? Medicinska nujnost. V redu? Ko ste prispeli tja, kaj ste videli? Ko smo prispeli tja, smo, kot je bilo očitno, prejeli eno obvestilo, ko je prišel klic. In ko smo prispeli, smo našli osebo. Poklicali so vas zaradi srčnega zastoja. Se spomnite, kje je bil? Bil je v dnevni sobi, V dnevni sobi, v redu? na tleh v dnevni sobi. V redu. In kaj si videl, kaj se je dogajalo? Sosedna soba, štejte. Bila sta 2 zdravstvena delavca in eden moški je poskušal izvajati oživljanje. V redu. Ste bili vodilni reševalec ali glavni medicinski tehnik? Ali kakorkoli že. Te pravite. Vodja medicinske ekipe je bil moj partner. Ampak Midva tu delava. Oba narediva, kar je treba, poskrbiva, da bo urejeno. torej, ta tip izvaja oživljanje, eden od teh zdravstvenih delavcev.
Ja, v redu. Ali poskuša, kot si rekel. Ja, Torej potem vi prevzamete, predvidevam. da, ja. V redu. In kaj se potem zgodi? Prevzeli smo nadzor, naredili smo to, kar običajno naredimo. Običajno sledimo ACLS protokolom in okrožnim protokolom, ki veljajo za nas. Mislim, da smo bili tam dolg časa. Poskušamo ga oživiti, kako bi temu rekli, naredimo vse, kar lahko. In potem smo ga odpeljali v bolnišnico. Si kdaj pogledal njegovo telo? Ja, smo. Ja. Preden smo ga obrnili na desko, smo ga pogledali. Samo da smo bili prepričani. Ni ničesar. Ali si opazil kakšne očitne znake poškodb ali kaj podobnega? Ne, sprva ne, nismo jih. Ko si bil tam, ko si opravljal svoje delo in izvajal življenje, ali si od koga, ki je bil tam, slišal kaj o tem, kaj se je zgodilo pred srčnim zastojem? Da, sem vprašal. Koliko razumem, ko sem vprašal, kaj se je zgodilo, sem izvedel, da je prejel neko terapijo, verjetno fizioterapijo ali nekaj takega. In potem je nekako odšel v svojo spalnico. Po zdravljenju Je šel? ali pa je to naredil nekdo drug. Patient šel je v sobo in kmalu zatem prišel iz sobe ter sedel na svoj kavč. In gledal televizijo ali kaj podobnega. In potem sta fizioterapevt in medicinska sestra, ki sta bila tam, nadaljevala s tem, kar sta počela. In potem je po nekaj časa rekel, naj ga preverim krvni tlak in da ni bilo. V redu. In takrat je bil ta človek na kavču. NATO poročnik predstavi svojo različico dogodkov in doda novo plast k temu, kar se je v resnici zgodilo. Pripeljali smo se, JMTV, reševalci so bili pred nami, skočili ven, ugrabili nekaj opreme. Videli smo neko negovalko ali karkoli je že bila, kako stoji na črti, na tleh, med vrati. Redo. Vstopil sem, videl drugega gospoda, še enega medicinskega brata ali rehabilitatorja, karkoli je že bil, ki je bil na tleh poleg naslanjača in izvajal stiske prsnega koša. Takrat smo izvedli standardni ALS postopek za srčni zastoj, sledili smo našim protokolom. Začeli smo s samoživljenjem, osnovno dihalno pot smo vzdrževali z BBM in nekaj kisika. Takoj smo ga priključili na monitor, bil je v asistoriji. Nadgradil sem njegovo dihalno pot. Vstavil sem King tubo z OGO2. Takrat sem naredil naše oživljanje neprekinjeno. Ni šlo več za osnovno oživljanje. In na to smo samo sledili našemu protokolu. Dali smo največje dovoljeno število odmerkov, to so 3. Dali smo Narcan, zgolj zato, da smo ga dali. To je precej standardna praksa pri bolnikih s srčnim zastojem. Pri HAS in TAS jih nekako izključimo. In zdravilo je precej neškodljivo, ko ga damo. Tako smo dali Narcan zgolj zato, da smo ga dali. Preveril sem mu krvni sladkor, ki je bil v redu. Izvedel sem, da je imel nedavno nekaj težav z ledvicami, zato smo ga zdravili. Dali smo tudi nekaj bikarbonata in kalcija, ampak je bil v bistvu povsem običajen, standarden srčni zastoj tipa asistorija. Se spomnite, zakaj ste bili prvotno poslani? Spomnim se zapiskov. Prišlo je kot srčni zastoj, ampak ni bilo nič omenjeno glede spola. Ni pisalo, ali je moški ali ženska. Redo. In mislim, da ni pisalo točne starosti. Morda je bila navedena približna starost. V redu. Ko ste prišli tja, kje so ljudje stari? Ena medicinska sestra je stala v vratih. Če greste po stopnicah gor, je bila ona tam, na telefonu. Govorite o sprednjih stopnicah, kot da greste do vhodnih vrat. Prav. Ja. Njegova žena je bila nekje vmes med tistim krajem in tam, kjer je bil on na telefonu in se z nekom pogovarjal. In potem je bil moški medicinski tehnik na tleh in izvajal stiske prsnega koša. In kje je bil gospod Bolea? Bil je s prečegoletnim ego na fly na levi strani. Vsi reševalci na kraju povedo enako. Vedeli so, da je nekdo v srčnem zastoju in so takoj pristopili ter oskrbeli pacienta na način, kot so bili usposobljeni. Enemu od reševalcev zastavijo vprašanje, ali je na kraju opazil kaj nenavadnega.
Torej ste rekli, da ste začeli s svojimi protokoli, torej ste začeli ukrepati pri srčnem zastoju, tako kot običajno delate. Ali je pri tem primeru kaj posebej izstopalo? Ne. Vedo. Si? Kaj si torej počel, da si pomagal pri tem? Samo pomagal sem tam, kjer je bilo potrebno. Vsak je nekako prevzel svojo vlogo, glede na to, kar je bilo potrebno, naprimer za dihalno pot ali kompresije prsnega koša. Samo začel sem zbirati opremo in vse ostalo, kar je bilo potrebno zunaj. V redu. Predvidevam, da ste si na neki točki ogledali njegovo telo. Ste opazili kakšne znake poškodb, ki so bili očitni ali kaj podobnega? Ne, da bi se spomnil. Medtem ko ste bili tam, ste slišali, da bi kdo govoril o tem, kaj se je zgodilo, preden je doživel srčni zastoj, če sploh kaj. Tudi tega se ne spomnim. Ali je bilo govora o kakršnikoli zdravstveni anamnezi ali čem podobnem, kar bi lahko vplivalo na vaše delo ali kaj podobnega? Ne nujno, bilo je precej preprosto. V redu. Torej vemo, da je Hulk Hogan prenehal dihati. Klic na 911 je bil prijavljen zaradi srčnega zastoja. In do zdaj je bila zgodba enaka. Tisti v hiši, vključno z delovno terapevtko, so takoj začeli z oživljanjem, ko so ugotovili, da Hulk Hogan nima utripa. Toda na novo objavljen posnetek s telesne kamere razkriva nekaj, kar so opazili preiskovalci. In en reševalec pravi, da ta različica dogodkov ne drži. Zato želim, da pozorno poslušate, kaj pravi. V redu. Ko ste prišli do hiše, kaj ste videli, ko ste vstopili? Ko sem šel samo po stopnicah, ker sem videl, ne vem, ali je bila medicinska sestra ali kaj je rekla, hej, on je tukaj zgoraj, v redu. Tako sem šel samo po stopnicah, ker so reševalec, gasilska ekipa in poročnik šli pomagati vzeti opremo iz reševalnega vozila. V redu. Tako sem šel samo gor po stopnicah. Ko sem vstopil v sobo, je ležal na tleh poleg stola. Terapeut tip v sobi v uniformi zdravstvenega osebe je rekel, da je 8 minut izvajal oživljanje. Ni ravno dobro izvajal oživljanja. Zakaj tako misliš? Ker sem jaz začel z oživljanjem, sem jaz tisti, ki mu je zlomil rebra. Če je izvajal oživljanje, ga je izvajal slabo. Tako da ja. Vedo. Ampak on v zapiski gre gor. In mislim, da so po radiju rekli, da so imeli težave, da bi ga spravili iz stola na tla. Tako smo mislili, da ga bomo morali spraviti na tla, ampak ko smo prišli tja, je bil že na tleh. Vredo. Tukaj so bile izrečene precej resne obtožbe. Ali je delovni terapevt res izvajal oživljanje 8 minut brez prestanka? In če je temu tako, ali je bilo to storjeno nepravilno, kot trdi en reševalec? To so očitno resna vprašanja in za zdaj ostajajo le to. Trditve ene strani na kraju dogodka. Edini način, da razjasnimo zadevo je, da slišimo neposredno od terapevta samega. Njegovo ime je Justin McCamey in njegov pogovor s preiskovalci je nekoliko težko slišati, vendar želim, da pozorno prisluhnete temu, kar je povedal v minutah po smrti Hulka Hogana. Operacijo sem opazoval pred mesecem ali 2. Uspavali so ga, prerezali so tisti kronični žibec. Celoten sistem je popolnoma se izklopil. Oprostite, doma, pri domači oskrbi, sem delovni terapevt in mi izgleda dobro. Videla sem ga prejšnji teden enkrat. Samo, kot da bi bil mrtev. Dihal je. Prav do smrti bi lahko padel. Torej, ona je tukaj notri, preveril sem šolsko zdravstveno ustanovo tukaj, medtem ko smo bili tukaj. Kaj si rekel? Ostal sem z njim, zelo malo je jedel, nekaj borovnic, to je bilo to. Bil je po konci celo noč. Prihaja zdravila pravzaprav narkotik. In je ponovno prišlo v našo pozornost. Ja. Mora biti zatem na koncu, ni dviga in padca prstnega koša. Poskušal sem dobiti puls, poskušal sem izmeriti krvni tlak, nič. Prišla je noter, skupaj sva ugotovila, takoj sva poklicala 911. Spravil sem ga na tla, začel je stiski prstnega koša. In to je v bistvu bilo to, dihal je. V vsakem primeru, ko sem to videl, nisem, ker je tako velik človek, zato je včasih težko dobiti puls, vse te stvari. Potem, ko smo to ugotovili, se da nismo poklicali in dobili njegove pomoči. Če sem iskren, presenečen sem, da je zdržal tako dolgo. Rekel si, da si bil tukaj le kakšnih 10 minut, kaj ne, preden je on. Prišel sem približno, naj ti povem, ko govorim s tabo,
Ob 2:39, pravkar sem slišal, 9:30. Vstopil sem v in kako dolgo že pomagaš skrbeti za. To je šele moja druga služba. To je šele moj drugi obisk. Prvi pregled sem opravil prejšnji teden. Ne morem reči, da sem presenečen, da je zdržal do tega tedna. In ali mu poskušate pomagati, da se prilagodi na to, da je recimo predvsem na invalidskem vozičku in podobne stvari? Ali? Ja, delom je terapevt po definiciji, fizioterapevt skrbi za noge, mi pa za funkcijo zgornjega dela telesa. Torej, samo pomagamo mu, da čim bolje funkcionira. Prav, poskušal sem ga spraviti nazaj, ker je imel težave z dihanjem. Ali mu je uspelo? Ali je lahko hodil in podobno? Komaj. Bil je premestitev z obratom. Ampak uporabljal je posode za uriniranje in podobno. Kaj je zdaj največji problem? Vse. Kot da smo bili celota. Zakaj ni mogel hoditi? Imel je to. Recimo, so mu med operacijo prerezali premicni žilec. Je bilo to nedavno? V redu. Torej je imel operacijo hrbta ali kaj je bilo? Tako je bil. Iskreno, imel je že toliko operacij. Premični živec je živec, ki je povezan z dihanjem. In če to prerežeš, kar je težko narediti, Torej, to je neuradno. Torej, si to opazil. Zdravnik bi se lahko zmotil. Prišlo je do poškodbe freničnega živca, kar bi lahko povzročilo določene zaplete. In ta komentar je povzročil nekaj ugibanj, da je smrt Hulka Hogana povzročila slabo izvedena operacija. Ko so preiskovalci kasneje ponovno govorili z McCameyjem, je bil precej bolj izmikav pri odgovorih in je namigoval, da je dejstvo, da je Hulk Hogan slaven, povzročilo, da so se ugibanja in poročila o njegovi smrti povsem izmaknila nadzoru. Torej, to nima nič opraviti z medicinsko dokumentacijo kot tako, gre bolj za vaša lastna opažanja, vaše izkušnje in podobne stvari. Ali je lahko ona prisotna? Mislim, malo je zastrašujoče. Leta sem gledal Zakon in red. Poglejte, jaz sem medicinska sestra. Lahko ponovite? Sem medicinska sestra. V redu. Opravila sem že ogromno reanimacij. Ja, to je bil moj prvi, nisem imel policije. Hiša. Razumem, da povzročamo nelagodje. Neprijetno, to ni naš namen tukaj, ne razumem. Moš pogledati na to z mojega vidika, veš? Ne, mislim, da razumem, to je to, ja. Ne dovolijo nam, da bi kaj rekli. Nočejo, da rečemo še kaj drugega, ker sem očitno že preveč govoril. Kaj ste ti povedali? Ja. No. Ne, nasplošno samo slišim, kaj se dogaja v novicah. Videl sem... Tudi, če je gospa tudi rekla, ne vzamejo njihove kartice. Ja, kartice. V redu, ja. Prinesel ti bom, imam te. Ampak to je direktor VNA Whit-Tegehah. V redu. Torej, to je najvišje, više od tega ne gre. Ja, to je tista, ki sem jo poskušal poklicati. Moral bi dobiti vsaj kakšen povratni klic od nje, verjetno. Nekdo drug je to dal. Vaša N je bila vaša nadzornica. DOS? Ja. Dala mi je svojo številko. Svojo številko, v redu. Ja, poskušal sem poklicati, nisem dobil odgovora nazaj. Ne vem, nisem poklical, da bi rekel, hej, tole se dogaja. Torej, v redu. No, mislim, če ti to govorijo, da moraš reči, mi ne želimo nikoga spraviti v težak položaj, ja, razumem. Torej, oni, mislim, cenim, kar počneš in jaz ampak očitno sem blebetal, sem se zmotil, ne vem, kaj sem naredil, sploh se ne spomnim pogovora. Nisi napadla jastina. Torej, v redu, hvala, to je njegovo. Moje ime je, bom že napisal zadnji, tako da kar vzem. In lahko pokliče, če imajo z njo kakšen pogovor, o čemarkoli, lahko brez težav pokliče. Super, ta številka. Sediva drug ob drugem. Torej ja, pokliči to številko, verjetno boš slišal za naju. V redu, imaš kakšno vprašanje, s katerim bi ti lahko pomagal in mogoče zmanjšal nekaj te tesnobe, ker sem jaz tisti, ki je živčen. Kaj? A mislim, da smo bila skupaj, v redu. In jaz sem bila tista, ki je rekla nehaj. Moje vprašanje. Imamo družinske člane v organih pregona, tako da smo... Jaz sem bila nekdo, ki je pravkar prišla sem in veste, sem jih samo opazovala. Samo skrbi me, da vse te stvari... Te stvari prihajajo ven, ki me bi smele. To so medicinske kršitve na teh posnetkih. To je res slaba stvar in prihaja na dan. TMZ me kliče. Res? Ja. To ne bo šlo ven, to je vse mimo. No. Novice poročajo marsikaj. Ja, ne vem, kaj je bilo res. To je tisto, kar je bilo res. Nismo objavili nobenega videoposnetka, to vam lahko povem. Še vedno poteka veliko preiskave. Torej, karkoli vidite na spletu, ne prihaja od nas. Niste slišali za preiskavo resnice? V redu. Ja. Zato pač zaradi nekaterih informacij, ki so tam zunaj, poskušamo to dobiti. Vse nekako postavljam tako, kot mora biti. V redu. Zato smo zdaj tukaj in se pogovarjamo z vami. Ja, edina stvar je očitno ta operacija. To presega moje pristojnosti.
Res je tako, to ni odgovornost terapeuta. Jaz ljudi naredim močnejše. V redu. Torej nisi šel na medicinsko fakulteto, nisi kirurg, nič takega, nisi medicinska sestra. Ne. Za delovno terapijo imaš licenco, to je tvoj poklic, to je vse. Pomagam ljudem, da se postavijo na noge in postanejo samostojni. To je vse, kar počnem. V redu. In povedali ste mi po telefonu, da so podatki o operaciji, ki ste jih dobili iz kartoteke. To je vse, kar vem. Nobenih drugih zunanjih nepomembnih informacij, ne, nič. V redu. In rekli ste, da vas je poklical TMZ. Ja. In ste jim kaj dali? Ne, nisem jih poklical nazaj. Pokličajo in mi pišejo 5-4krat na dan. Sam danes? Samo danes. Danes je prvi dan, ko so to naredili in so me zasuli. V redu, no, oprosti. Ne bom ti dal nobenih informacij na ta način. Nočem biti nesramna. Bi fantje radi steklenico vode ali kaj podobnega? Ne, hvala vseeno. Cenim to. Samo, veš, nisem pričakovala, veš, kaj mislim. Ja. Ne, razumem. Da je karkoli. In potem me je poklicala soseda in poslušala sem sporočilo, ki mi ga je pustila. Rekla je, da sta bila zunaj 2 avtomobila, ki sta iskala Trumpa, Justina. Pa sem si rekla, kaj? Ja, ne, Justin nima nobenih težav, samo želeli smo stopiti v stik z vami. Meseca po Hoganovi smrti, 19. novembra 2020, petje preiskovalec še enkrat stopil v stik z McCamijem, da bi dobil nekaj pojasnil. In McCami je še enkrat nekoliko omilil svoje prvotne izjave. Govoril sem s šefom in želi le še eno vprašanje. V videu ste govorili o tem, kako je prepolski živec težko prerezati. Predvidevam, da ja. Ti to predvidevaš? Ja, to v resnici ni moj naglas. V redu, ker v bistvu, kar poskušamo izvedeti je, kako si vedel za ta živec. Oprosti, naslanjam se na tvoj avto. Ta živec se med operacijo pogosto poškoduje. In drugo, kako si prišel do te medicinske ugotovitve, da si to rekel? Da je to težko narediti. Ne, to je določeno. V redu, sem pač predvideval. Mislim, se strinjam. Ampak mislim, nisi neurokirurg. Ja, ni problema. Ja. Kardiokirurgija. Ja. Nisi šel na medicinsko fakulteto, imaš diplomo iz delovne terapije in to je to. Nič več kot to, kaj ne? Fredu. Počujem se stran. V redu, moram na stranišče. Samo razumem. Torej, že prej sem imel težave, ker sem se pogovarjal z njim. V redu, mislim, da je to. Prav. Hvala, gospod. Bilo je zanimivo. Poslušaj intervju v oddaji Baba Bumblebee's Buns naslednjih nekaj dni potem. Slišal sem ga. In tip je samo omenil kronični živec, rekel je, da bi lahko bilo to. In to je, jaz pa sem si mislil. Slišal sem ga. Ja, torej tega ne bi smel reči. V redu. No, prav. Zato sem vzel tega. Samo naredim te močnejšega in te dobim. No, to je prav tako pomembno. Torej, prav, pazite nase, gospod. Hvala. Hoganova smrt je bila razglašena za naravno smrt zaradi srčnega zastoja. Clearwater Police Department je pohvalila Hoganovo družino, vključno z njegovo vdovo, Sky Daly, njegovima otrokoma, Nickom in Brooke Hogan, ter odvetnikom po imenu Kevin Hazlett. Za, citiram, njihovo pripravljenost, da našim preiskovalcem omogočijo dostop do zelo osebnih informacij v času, ko so žalovali in se soočali s težavami, ter dodali, da je bilo to, citiram, izjemno koristno. To je vse za oddajo On the Case, ki jo predstavlja Law and Crime. Naročite se na nas na YouTubeu in Spotifyju. Zdaj nas lahko spremljate tudi na Peacocku. Sem Chris Stewart, se vidimo naslednji.